Na pot prijateljstva, tokrat iz Bele cerkve proti Cankovi, so se pohodniki letos podali že 8. leto zapored. Na začetku nas je gnalo, bi pravo, malo zanimanje. Bili smo radovedni, zdaj nas požene prijateljstvo v pravem pomenu besede. Postali smo kot neka družina, družina, ki se znamo družiti, pretrpeti vse te težke korake, ki včasih pridejo. To zelo cenim in spoštujem, imam zelo dobre prijatelje, dobra družba in vse najboljše. Super. Več kot 40 km dnevno bo letos premagoval tudi nežnejši spol. Mož je tukaj, sin je tukaj, tako da podpora je, pa preizkušnja, lastna preizkušnja. Odgovorno delo bo imelo tudi spremljevalno moštvo. Brez mene in mojega prijatelja Štefana tudi ta pohod ne bi uspel, ker prazen žakev ne stoji. Treba jim je nekaj dobrega napraviti, skuhati, tudi kakšen špricer natočiti. Pohodnikom je včeraj za rana srečno pot zaželel tudi šmarješki župan. Kapo dol vsem tistim, ki ustrajajo na tej poti prijateljstva, širijo najbolj pozitivne vrednote, predvsem pa naredijo veliko dobrega zase in so tudi zgled številnim drugim. Tako da to pohodništvo združuje in najkar traja. Kot vsa leta doslej ima pot prijateljstva dobrodelni značaj. Zbrani denar bodo letos namenili šolskemu skladu v Cankovi. Spremljate nas lahko na naši Facebook strani, se pravi na Facebook strani Društva Genau, kjer je tudi žiro račun. Res vem, da in poznam, da je dan danes dosti tega po prekmursko povedano fektanja, ne? Ampak če je le kdo mogoče, kaj želi, vsak evro šteje. Za misel o poti prijateljstva se je pred leti porodila Janku Duriču iz občine Cankova. Smo računali, da to ne bo muha enoletnica ali kaka, ampak je zdaj res že 8 let in res, da je ta poprečna starost udeležencev pohodnikov kar visoka. Mislim, da krepko čez Abrahama. Probamo biti mladim zgled, samo nam nekako ne uspeva, da bi pomladili ekipo. A če zmorejo takšno pot, bodo v prihodnje gotovo kos tudi temu izzivu.